Živjo. Kako ste? Jaz sem super. Danes bi se rad vprašal o dovolj zanimivi temi, ki se jo zadnje čase slišimo po medijih, o Silicijevi dolini, o tem, kaj ta stvar sploh je in kako daleč je, če bi jo mogoče radi sem pripeljali s kakšno ladjo ali kaj taska. In najprej fotografija, nič kaj pretirano impresivnega, tamle od San Josea proti severu, dolina, kjer verjetno ne bi šli tja zaradi geografskih posebnosti, zaradi samega turizma. Mogoče v kakšni okolici je precej zanimivih stvari, tam pa niti ne. Komod se sekamo z njo. Ne? Ampak vendarle pa ogromno govorimo o tej, pa ne samo tukaj v Sloveniji, v praktično vsaki državi posod se govori o tej Silicijevi dolini, joj, ki bi imeli tukaj uno drugo. Ne? In zakaj razpravljamo o nje? Razpravljamo o nje zato, ker iz tam izvira en kup nekih predmetov, objektov, konceptov, ki vedno bolj vplivajo na naša življenja, od osebnih računalnikov naprej, socialnih omrežij, kar so zadnji hiti mode in sploh igr takih in drugačnih na njih, pa vse od tistih začetkov, ko so v bistvu začeli razvijati tele tehnologije tranzistorja in še marsičesa drugega. In vprašanje, kaj sploh je ta Silicijeva dolina, ki je tako famozna? Ne? Kot smo rekli, turistično ni prav nekaj posebenega, sama dolinca, tam okoli je zelo veliko zanimivih stvari. Nimajo prav dost deževja, se pravi, za razliko od nas nimajo poplav, kar pomeni, da imajo veliko sončnih dni, kar morda tudi ni povsem nepomembno pri tem, kar počnejo. Imajo pa tam zraven prelomnico svetega Andreja, pa imajo sem pa tja kakšen potres, tako da vsak ima svojo šibo. Predvsem pa je epicenter digitalnega sveta. Od tam, če si v tem svetu, vidiš, da tam brbota, od tam prihajajo nove tehnologije, nekih poskus, pa pade, nekih uspe. Tako nekaj, ki aspiriraš zato, ker vpliva na svet. Ne? In kot inženir, ne, tam inženiri živijo ameriške sanje. Zdaj, kaj so ameriške sanje? Ameriške sanje niso, da vsako bogati, ampak da tisti, ki imajo ambicijo, znanje in seveda so pripravljeni veliko žrtvovati, imajo priložnost, da se grejo neko igro, ki si jo želijo iti. Je poslovni ekosistem in je kraj, ki se ga želi imeti vsaka država, seveda zato, ker je poslovno precej uspešen. Pa kljub temu, ne, da je precej zavisti v gospodarskih krogih okoli tega, ne, tudi v ZDA težko replicirajo isto stvar. In seveda, tukaj nismo daleč za svetom, tudi mi bi to imeli. In zdaj vprašanje, kako, ko se pojavljajo v medijih take in drugačne izjave, da bi to imeli, kako to razumeti? To razumeti čisto dobesedno, isto stvar bi imeli? Ali mogoče mičkan globit in razmisliti o tem, kaj pravzaprav to pomeni in kako to lahko nastane. Ne? Se začetek, kako daleč je Silicijeva dolina, takole malo manj kot 10 tisoč kilometrov, na letalu ste lepo v enem dnevu tam, lahko pa razmišljate tudi malo drugače, ne? Če bi šli lahko direktno, si lahko skrajšamo pot za eno četrtino, malo drugačna geografija. Hkrati pa, ne, sej, zakaj tam, ne, sej, knjige nas učijo, svet je ploščat, zdaj globalizacija, imamo komunikacijske naprave, z komorkoli se lahko pogovarjamo, poslujemo, vse ostalo. Izkaže se, da svet ni čisto ploščat raven, mogoče je ravnejši, kot je bil, še vedno pa obstajajo nove geografije, kjer ni vse eno, kje si. Ne? Ena taka internetna geografija, tole je 26. narisan, v bistvu internet, vsaka naprava ima svojo številko in te številke so razdeljene v več kosov in te vrhne številke se v bistvu razdeljujejo med države in potem navzdol. Zeleno je še nerazdeljen prostor takrat. Izkaže se, da neki so cele države ali pa kontinenti, ne, USA, Europe, tam gor levo so pa kar neke firme. Mislim, kako cela firma ima nekako tež, kot cela država. To je zato, ker so ta podjetja bila tam, ko se je internet rojeval. Ne? Ko se je, ni nepomembno, kje neka tehnologija se rojeva in kdo se lahko prpne in kakšne koristi ima od tega. Ta zelen prostor, samo kot stranski podatek, je prazen prostor in zdaj, ko dajemo vedno več Kitajcev na internet, se ustrajno krči in ga bo zmanjkali in zato bomo mogli vse računalnike kmalo nadgraditi. Ampak to ni tema. Če se pogledamo, tamle gor je Apple, ne? Tukaj od spodi sem pa pogledal, kje sem jaz. Sicer ta razdalja sama ni pomembna sama po sebi, ampak vse pa nekje drugače nimajo številko zaporedno, ne vem, 20, jaz pa 86. Anyway, ampak ta geografija lahko gledamo različne. Kaj pa časovna razdalja? Ne? Kako je geneza Silicijeve doline sploh bila? Zdaj, če vprašamo Američane,
poenostavljena zgodba za turiste. Ja, bil je en profesor na Stanfordu, ki je svojima študentoma namesto, da bi jih dal, svojima doktorskemu študentoma namesto, da bi jih dal v akademski svet ali pa da bi šla na vzhod, na ameriški vzhod nazaj delati za velike korporacije, in je rekel, da je to ustanoviti svoje podjetje, in tipa mu je bilo ime Hewlett pa Packard, verjetno poznate, vsaj kje je to podjetje zdaj, pogledal sem danes na borzi verjetno nekih 97 milijard dolarjev. To je pa lopa, v kateri sta začela, resnično, pač in za Američane, če tako poenostavljeno pogledamo, je to to, ne? Ampak to ni to. Ne? Treba je še pogledati druge dejavnike. Zlata mrzlica. V zlati mrzlici je pregovor, da pač obogatijo ne zlatokopi, ampak tisti, ki jim prodajo lopate. Ni nepomembno tudi v tem primeru, v 19. stoletju zlata mrznica okoli Kalifornije, tale Leland Stanford na desni je bil na začetku sicer odvetnik, potem je prišel pa tam, pa je imel najprej trgovino z opremo razno in na koncu je postal tako lep slovenski izraz tajkun, čist zares tajkun, imel je železnice, vse živo, zdaj lahko bi rekel, kako je do vsega tega prišel, ampak za našo zgodbo je pomembno, da je imel sina, tamle in ženo, imel je pa sina edinca, šel je po Evropi in sin edinec mu je umrl pri 15. in ženo nista vedela, oziroma sta želela nekaj narediti in sta se odločila, da bosta posvojila otroke Kalifornije in Univerza Stanford je bila ustanovljena leta 1881. In ta Stanfordska univerza je en pomemben del zgodbe o Silicijevi dolini. Bila je mičken drugač zastavljena. Se pravi, njeni geni so bili, da malo bolj poudarja uporabno znanost ali pa vsaj sodelovanje znanosti z industrijo. Za tisti čas je bila spolno mešana, kar je bilo precej neobičajno za univerzo in nisi dala za cilj samo cultured citizen, ampak tudi useful citizen. Pa nekaj, kar tudi ni nepomembno, da je Zahod je bil takrat imel občutek, da ga izkorišča vzhod. Na vzhodu, vzhod je bil takrat že razvit, korporacije in so nekako ta naravne resurse in vse vzhoda in so hoteli biti Zahod nekako samozadosten. Ne? Danes je to ena zelo prestižna univerza, predvsem za podiplomski študij in magnet za res najboljše iz tistih področij, ki jih nekako obvladujejo, iz Indije, Kitajske, Koreje, posod, tja grejo najboljši. Takole te rdeče strehe, kampus in vsa okolica, ampak univerza niso te hiše. Ne? Pa tudi, če bi bile, tudi to ni bilo dovolj za Silicijevo dolino. Še kaj je mogel biti v tej juhi, iz katere se je skuhil ta fenomen, ki nam zdaj daje Google, pa Android, pa Facebook, pa ostalo. Ne? Takrat je bila ta Radio Corporation of America na vzhodni obali, ki je v bistvu držala s patenti, v bistvu kar precejšen kontrolo nad tem, kaj kdo komercialno počne z radijskimi tehnologijami. Recimo ovirali so FM radio, ker oni so vstavili na AM. In z zahodom pa seveda so hoteli nekako biti samostojni in niso mogli zaradi patentov se ukvarjati z istimi stvarmi. Radioamaterstvo so začeli in predvsem je bila kultura malo drugačna. Ta podjetja so si zelo veliko delila znanje, kljub temu recimo tudi, da je bilo takrat zelo popularna ta, da so se sindikati ustanavljali, so v bistvu namest, da bi ustanavljali sindikate, so tem v podjetju v bistvu dali majhne deleže in podobno. Recimo en prvih startupov, ki je pomembno vplival na radijske tehnologije, Federal Telegraph, tam pri visokem drevesu 1909. No, ampak to še ni bilo dovolj. Univerza, pa Zahod, pa marsike. Bistvena komponenta je bila vojaška industrija, oziroma vojaške raziskave. Se pravi, predvsem po drugi svetovni vojni je ameriška vojska ogromno vlagala v raziskave. Med drugo svetovno vojno seveda radar, motilci radarjev in tako naprej. Pa kasneje, ko se je hladna vojna začela, ko so bili presenečeni, ko jih je Sputnik nadletel, so strašno veliko začeli vlagati v to, da jih ne bi še kdaj tehnološko povozili. In Silicijeva dolina je bila v bistvu gojišče radijskih tehnologij, mikrovalov, potem tranzistor, procesor, vse do osebnih računalnikov. In vse in pa nekaj pomembnih ljudi je pa bilo, ne? Recimo ta prvi profesor Tarman, ki je tiste dva študenta brcno ne že naredita kaj koristenga svojo firmo, ki je mimogrede med drugo svetovno vojno razvijal motilce za radar v MIT-u, v drugi pomembni univerzi ameriški, pa William Shockley, vso odkrite tranzistorja, ki je bil pa tako nesposoben menedžer, da ki je imel svojo firmo, mu je 10 najboljših uslužbencev pobegnil in ustanovil svojo firmo in potem je še par uslužbencev iz dune firme pobegnil in ustanovil tist, čemu se danes reče Intel. Verjetno imate v osebnih računalnikih njihove procesore.
Pa seveda internet, glede na to, da je vse to vrelo tam, se in Stanford je bil eden od štirih začetnih vozlišč, se pravi štiri računalnike, ki so bili priklopljeni v internet, oziroma predhodnico interneta, to vojaški arpani. In seveda revolucija osebnih računalnikov, pa proti koncu 90-ih vsta dot-com boom pa bust, kjer se je zelo velik napihnil ta borzni balon podjetij, ki so se z internetom ukvarjali. No, ampak ekosistem danes. Izobraževalne institucije, ki so najboljše, ne samo Stanford, tudi Berkeley, kamor, ki res uspel privabiti te najbolj ambiciozne študente iz celega sveta. Poslovni angeli, ki so bivši uspešni podjetniki, pa seveda tvegani kapitalisti, ki vlagajo denar drugih, medtem ko poslovni angeli svojega, in omogoča v bistvu blazen denar, ki je pomemben, da neke take ideje potem poletijo. Velika podjetja, ki inovirajo in, kar je še pomembno, ki jim ne uspe inovirati in zaradi tega kupijo manjša podjetja in zaradi tega mnogo podjetnikov poskuša se prodati tudi večjim in pa najmočnejši inovit trg na svetu, ZDA seveda. Vredno bi to predavanje o ekosistemu, kako to deluje, kako drugega podpirajo, zahtevalo čisto svoje predavanje, pa za danes zato nimamo časa. Ne? Zdi se mi pa bolj pomembno vedeti, kako je do tega prišlo, kot kje trenutno smo. In vse to ima, se pravi, izjemno specifičen DNA, kjer se podpirajo, kjer je to, da ti nekaj ni uspelo, v bistvu sam okej šola za naslednjič. In kljub semu, ne, kljub idealnim pogojem za podjetništvo, ogromno podjetij propade. In potem probajo znova in znova in znova, dokler nekomu ne uspe. In to je Silicijeva dolina. In če želimo imeti svojo, ne, moramo razumeti ne le kaj danes je zdaj, pa kakšna pravila veljajo, ampak iz kakšne snovi je, kaj jo določa. Ne? Medčloveški odnosi so pomemben del tega. Pa mogoče imamo tudi, če nekako poskušamo koncipirati neko gospodarsko prihodnost, tudi kakšen primer iz preteklosti, ko smo bili idealno pozicionirani, da smo iz zahodnega bloka uvažali tehnologije, pa jih izvažali naprej na vzhodni blok in se med tem še kaj naučili in v bistvu takrat postavili tako rekoč svojo industrijo, IT industrijo po konci. Nažalost, ni več kaj dosto ostalo od tistega, neki pa še vendarle je. Pa seveda tudi, ko smo kakšne druge projekte, ki so bili nekako tudi družbeno pogojeni po drugi svetovni vojni. Predvsem pa gre tudi za sistem vrednot. Ne. Sistem vrednot ne da španovi še pes crkne, ampak skupaj nama bo uspelo, tako kot Hugo reče na televiziji. Ne, zavidati uspeh, ampak ga občudvati in razmišljati o tem, kaj je bilo prav v oni zgodbi, da bi mogoče uspeli ponoviti jo. In predvsem biti tudi bolj pozitivni. Ne. Jaz sem bral Twitter, ne, tisti, ki tweetate. Veliko ste imeli zapovedati o marsikaterem predavatelju. Pa bi mogoče rekel, da dajmo biti malo bolj odgovorni. Daj naslednjič prej odpremo svoje usta ali pa kljun na Twitteru, dajmo pomisliti, kaj bomo povzročili s tem, kaj bomo mogoče malo negativne energije v zrak spustili ali pa na internet. Ne? Mogoče se pa ta pesimizem ali pa kritika oziroma to, da itak poudarjamo slabe strani, obnaša zelo podobno, kot smo prej slišali, da se obnaša v bistvu darovanje. Pa to, ne? Mogoče je zelo nalezljivo, pa bi bili malo bolj odgovorni, če bi kaj pozitivnega rekli. Tako da en izziv za vse vas. Dejte v predavatelju, ki ste ga skritizirali, napisati in nekaj najdete iskreno dobrega. To bo zihar pomagal, da bomo vsi srečnejši. In nekako tako se sprašvati, kaj so geni te Silicijeve doline, je pomembno, če hočemo, verjetno nočemo istega sistema prenesti, pa ta sistema tudi precej slabih stvari, ne? Ampak če hočemo tiste dobre stvari uvoziti po notranji, to končni fazi. Predvsem pa, če kaj tazga nameravamo, moramo vedeti, da se to ne da narediti v nekaj letih, da ko politik to reče, da bomo kar naredili, mogoče ni treba tako biti negativen, ampak treba se zavedati, da tečemo na dolgi rok in ustvarjamo neko okolje. In v končni fazi tam je trajalo eno stoletje, mogoče malo manj, odvisno, kje vzameš začetek. In še dobra novica. Tole so fantje, slovenski podjetniki, nekateri izmed njih, nekateri podiplomski študentje in pa en profesor na Stanfordu, posneta fotografija ta mesec, ko so se v bistvu odločili, da grejo pogledati, kako ta Silicijeva dolina zgleda, pa ugotoviti, če ji lahko kaj slovenskega dodamo. Zdaj, kaj je dobra novica? Ne? Dobra novica je, da so šli, ker to je prvi
prvi korak, če hočemo se naučiti lekcije, to, da gremo tja pa pogledamo, kako stvari delujejo. In to vem nekako tudi iz prve osebe. Tale fotografija, tiste na levi, ne? Tiste je Jure Leskovec, profesor na Stanfordski univerzi, pri 30-ih, čisti fenomen. Tole fotografija posneta 11 let nazaj, ko smo na njenem računalniškem tekmovanju zmagali, čist podjetje Hermes Softlab, ki ga danes pod tem imenom ni več, poslalo v Ameriko za 2 meseca na študij, mulce 17 let. Tale na desni, to je Jure, tamle zraven sem jaz, zraven je Anže, ki dela za podjetje Cozy Lab, poskušajo kontrolne sisteme za te velike pospeševalnike delati, oziroma jih delajo, no, če poskušajo, in zraven še en doktorski študent trenutno na inštitutu Jožef Štefan. Se pravi, to, da se ljudi pošle nekam, da se nekaj naučijo, da se jim omogoči ta pogled od zunaj, ta distanca v končni fazi, da lahko potem kaj naredijo v svojem življenju boljšega. To je dobro. In mislim, da to, da gremo kam in pogledamo si, kako tam so stvari, zato da bomo mogoče sem prinesli kakšno idejo ali pa mi kakšno izvozili, to je dobra novica. In tako gremo naprej. Hvala.